pričakujete od današnjega dne? Pravzaprav kakšnih zelo velikih pričakovanj ni. Jaz mislim, da je zelo velik uspeh in zelo lepo, da se je toliko mladih na kupu zbral. Tukaj je ena res pozitivna energija in malokrat vidiš tako veliko razposajenih, mladih, optimističnih, veselih ljudi in jaz upam, da bo takšno srečanje, ne, še veliko krat tukaj v Stični, veliko krat je že bilo. Danes nas sicer mečkano vreme grozi, da nas bo napadlo, ampak zato optimizem in energija ni nič manjša. Lepo je biti med kole, med mladimi, resnično premalje te pozitivne energije, tega veselja, vse preveč samo na telefonih, tukaj jih bolj malo vidim s telefoni v rokah, se pogovarjajo, se smejejo, pojejo, super je.